Na Univerzi v Mariboru so v okviru projekta InnoRenew slovesno odprli nov raziskovalni laboratorij. Ja, veliko veselje mi je, da smo danes prišli v Maribor in tudi tukaj prispevali svoj delež k razvoju raziskovalne infrastrukture, s katero bomo uspeli naše sodelovanja obdržati tudi po zaključku InnoRenew projekta. Predvsem pa gre tukaj za interdisciplinarnost, seveda danes smo na Fakulteti za računalništvo in elektrotehniko Univerze v Mariboru, ki nazorno prikazuje, da obnovljivi materiali sodijo na vsa področja, ne zgolj na neka tradicionalna področja o znanostih, o materialih. Naložbo znanost sta pozdravila rektorica Univerze na Primorskem in rektor Univerze v Mariboru. Na Univerzi na Primorskem smo zelo hvaležni, da so nas pred leti na Univerzi v Mariboru podprli in se pridružili k tej veliki zgodbi, drzni zgodbi, ki smo se jo zastavili na Univerzi na Primorskem, in današnje odprtje laboratorija je dokaz, da smo skupnimi močmi uspeli že mnogo in še več bomo uspeli tudi v prihodnje z novimi raziskovalnimi projekti, z novimi raziskovalnimi rezultati, pa ne nazadnje tudi inovacijami. Za Univerzo v Mariboru je to zagotovo pomembna pridobitev, še posebej zaradi tega, ker nam odpira vrata na področja raziskav, ki so pravzaprav aktualna tudi v svetovnem merilu. Gre za temeljne raziskave z zelo jasnim potencialom za razvoj tudi končnih produktov. Prav to je tista posebnost tega laboratorija in tega projekta, ob tem, da je to projekt, ki povezuje v slovenski prostor in ki pravzaprav bo vključeval na tem področju raziskovalne in raziskovalne potencijale večine slovenskega prostora. In to se nam zdi zelo pomembno. Državni sekretar dr. Jernej Štromajer je izpostavil pomembnost investicij za družbo. Vsaka investicija v znanost, raziskovalno je investicija v našo skupno prihodnost. To nikakor ni nek strošek, ampak je izdatek v smeri, da bomo čez nekaj let živeli bolje. Raziskovalna oprema, ki jo odpiramo danes, ima ogromno potencijala na področju tako imenovanih zelenih tehnologij, trajnostnega razvoja in pa predvsem, da bomo lahko kot družba se zavedali našega pomena vlaganja v znanost, raziskovalno infrastrukturo, ki bo še kako pomagala, da bo lahko tako Mariborska univerza kot ostali partnerji v projektu bolje delovali na svojem področju, na področju raziskav in inovacij. Oprema v laboratoriju je edinstvena v regiji, omogočala pa bo inovativne raziskave, razvoj in pripravo širokega nabora funkcionalnih materialov. Torej, laboratorij je opremljen predvsem z namenom uporabe naravnih sestavin, torej komponent, kot so naravni polimeri, v neke funkcionalne, z namenom funkcionalizacija teh polimerov in uporabe le-teh v izdelavo sodobnih materialov z višjo dodano vrednostjo. Torej, primer enega take uporabe je recimo celuloza, ki je bila do sedaj znana predvsem v papirni in tekstilni industriji, še danes so to glavne industrijske panoge, kjer se te polimeri uporabljajo, vendar mi s pomočjo te opreme lahko takšno celulozo ali strukturiramo, formuliramo, kemijsko modificiramo in jo uporabljamo, recimo en primer je v tako imenovanih zelenih kompozitih, ki se lahko uporabljajo recimo za neko embalažo ali v izolacijskih ploščah recimo. Tem naravnim polimerom lahko dodajamo posebne funkcije, recimo kot je ognjevarnost ali odbojnost na delovanje vode, ali jih pripravimo v obliki nekih kapsul, ki se lahko uporabljajo kot specifični nosilci za specifično sproščanje zdravilnih učinkovin, ali se uporabljajo v, kot rečeno, gorivnih celicah ali kot neki strukturirani materiali v elektroniki in seveda del te opreme namenjen tudi razvoju zelo sodobnih optičnih senzorjev.